Hvala za besedo. Študentsko delovanje na Alma Mater je morda nekoliko drugačno, kot je na javnih visokošolskih zavodih. Se pravi, naša študentska organizacija in študentski svet ne kupujeta jadrnic in ne trgujeta z nepremičninami, kot je to morda praksa v študentskem delovanju drugod, ampak je naš cilj predvsem to, da izvajamo družbeno koristne projekte z področja strok naših študijskih programov. To pomeni, da prepoznamo neko problematiko in da potem poskušamo najti rešitev in to rešitev tudi implementirati. Naši projekti, bom rekel, so že postali kar znani. Eden izmed najuspešnejših je projekt Od rojstva do korakov, kjer študenti fizioterapije in zdravstvene nege nudimo brezplačna izobraževanja za mlade starše. Ni nujno, da so mladi novopečeni in tam jih potem naučimo pravilnega rokovanja z dojenčkom, jih poučimo o pravilnem motoričnem razvoju dojenčka in opozorimo na vse pasti, ki danes pretijo glede na agresivni marketing. Zelo uspešen projekt je tudi bil celostna obravnava starostnikov po odpustu iz kliničnega okolja. Pri nas ni poskrbljeno za tiste starostnike, ki so potem po odpustu iz bolnišnice po operativnem zdravljenju prepuščeni svojim svojcem. In tukaj smo združili moči z našim pomembnim, bom rekel, strateškim partnerjem, Društvom študentov medicine Maribor. Sodelovali so študenti fizioterapije in zdravstvene nege, študenti managementa so pa tukaj analizirali, kako bi lahko takšen projekt aplicirali tudi na državni nivo. In glavni cilj je bil, da te nepokretne bolnike, ki so obležali doma, ponovno spravimo na noge, se pravi, da izboljšamo kakovost njihovega življenja, predvsem pa tudi, da pri tem pomagamo svojcem in rezultati so bili zelo dobri, polovica teh pacijentov je ponovno postala samostojni, se pravi, da so bili pokretni, da so lahko skrbeli sami zase. Še en takšen projekt je korektivna vadba za otroke, otroci od 1. do 3. razreda, ki imajo, bom rekel, že nek atipičen razvoj ali pa pride že do odstopanj njihovi telesni drži, lahko dvakrat na teden brezplačno obiskujejo korektivno vadbo in tudi tukaj se je po 3 mesecih približno 75% teh otrok, ki so vadbo obiskovali, drža bistveno izboljša oziroma celo v celoti popravlja. Moramo se zavedati, da na nacionalnem nivoju nimamo programa, ki bi za vse te tri projekte zagotavljal suport oziroma pomoč tistim, ki jo potrebujejo. Študenti smo to prepoznali in v tej zadevi peljemo, da pomagamo tistim, ki našo pomoč potrebujejo. Aktivni smo tudi na športnem področju. Naša nogometna ekipa je zmagala študentsko ligo v futsalu. Lansko leto so potem osvojili 3. mesto. Udeležujemo se mednarodnih tekmovanj v odbojki, košarki. Tukaj bi izpostavil tudi tutorski sistem. Lansko leto smo ga prenovili. Se pravi, da zagotavljamo tutorje mlajšim generacijam, ki potrebujejo pomoč oziroma vemo, da je prehod iz srednje šole na faks lahko stresen. Tukaj treba drugače študirati, kot pa je praksa v srednji šoli in tukaj jim potem starejši kolegi pomagamo. Imamo tutorje, ki so za posamezne skupine in pa predmetne tutorje, ki nudijo dodatne delavnice, konzultacije po potrebi, če študenti to potrebujejo in želijo. Ne moremo še mimo našega statusa znotraj študentskega delovanja v Sloveniji, o tem ste tudi mediji že poročali. Zdaj študentska organizacija uspešno blokira naše pridruževanje študentske organizacije Slovenije. Mislimo, da je to predvsem iz političnega zornega kota, ker zdaj imajo tam dobro porazdeljeno, kdo kaj dobi. Če pa pride nov igralec, pa potem vsi prestrašeni, kako bi se zadeve obrnile. Predvsem zaradi tega, ker mislim, da smo za svojim delovanjem do zdaj pokazali, da pri nas zavist, kupčkanje, neke politične igrice nima mesta, da delujemo drugače, kot delujejo njihovi funkcionarji. Zraven tega se pa tudi bojijo tega, da bi nam končno mogli dati del sredstev, da bi vse te svoje projekte, ki jih zdaj peljemo s pomočjo Alma Mater in s pomočjo sponzorjev, morali financirati oni, ker vsi vemo, da vsi študenti v Sloveniji preko študentskega dela letno skupaj prispevamo 10 milijonov evrov, ki so namenjeni študentski organizaciji Slovenije in oni s tem denarjem razporejajo. Mi vsekakor mislimo, da smo do dela teh sredstev upravičeni tudi mi, da lahko delamo to, kar smo delali do sedaj na še višjem nivoju
in upamo, da bomo našli skupno besedo, v nasprotnem primeru pa bo pač potrebno spremeniti zakon o skupnosti študentov, ki se ga je sprejelo leta 1994 in ne glede na sklep državnega zbora, da bi ministrstvo moralo ta zakon spremeniti, se je dal seveda v predal, ker so se potegnile ustrezne linije, ker so bivši šosovi funkcionari zdaj v kabinetih državnega zbora in trenutno bijemo boj Davida proti Goljatu, katerega verjamem, da bomo dobili. Super, najlepša hvala. Tako, uradni del smo nekako zaključili, sedaj pa ste vi na vrsti, če imate še kakšno dodatno vprašanje, kar izvolite. Ja, prvo večer. Par takšnih številnih podatkov, koliko študentov je danes vpisanih, koliko diplomantov ste, je, oziroma koliko študentov je diplomirano, recimo v teh zadnjih desetih letih. Maske mogoče in? 1200 vpisanih, diplomiralo pa jaz mislim, da grob 700-800. Doktor Toplak, ste pred desetimi leti vedeli, da vam bo tako uspešna zgodba se spisala? Lede, takrat, ko smo pred desetimi leti in že prej, zgodba je starejša, mi smo spoznali že pred v 90-ih leti, ko smo delali podonavsko rektorsko konferenco, da ni dovolj, da se rektori dobijo enkrat, dvakrat na leto. Da mi moramo narediti za Podonavje univerzo, ki se bo bavila z problemi Podonavja, kot je ekologija. Ne smemo pozabiti. Računa se leta 27 do 30 bo do ledeniki usahnili. Ko usahnejo ledeniki, se zreducira voda in vodostaj v Podonavju v celote. Pade podtalnica v prvi večji suši, v Podonavju osahne vegetacija in to ireverzibilen proces. Kako bi to preprečili, je Evropska akademija znanosti že leta 1994 opozorila na problem, ampak da ne bi stvari politizirali, so rekli, vključimo se v aktivno v reševanje problemov Podonavja. Drugo vprašanje je tranzicija in reintegracija. Meje so padle in vendarle je obstojala Evropa dveh hitrosti in se je oblikovala, na kar smo opozarjali že v 90-ih letih. Da moramo ustvariti vse to, da nekaj drugo. Tretje je problem medkulturnih komunikacij, ne pozabiti. V tem prostoru imamo male narode, ki morajo delovati povezano v odnosu do drugih in večjih sosedov. In končno smo rekli demografski in drugi procesi, rabimo univerzo, ki bo se posvetila problemom ekologije, medkulturne komunikacije, tranzicije in reintegracije, demografije in zdravja. Vprašanja so tako krucijalna, da to sploh ni vprašanje, da ne bi uspelo. Če na drugi strani gledamo, da so državne univerze, znotraj državnih meja, omejena Mariborska od Podlehnika do Šentilja. Problemi pa so danes transnacionalne. Tradicionalne univerze so organizirane po akademskih disciplinah, matematika, fizika, kemija, ki ne rešujejo probleme. Mi smo solving, reče se temu problem solving orientirani. Zato je potrebni interdisciplinarni in transnacionalni pristop. In tretji princip je seveda namen, poslanstvo, kot rečemo temu, building bridges, gradnja mostov. Gradnja mostov komunikacije med narodi, gradnja mostov med generacijami. Mi imamo tudi drugi študij razvit, ki ga nismo, ker pač je težko iz finančnih razlogov, ga nismo akreditirali. To je vprašanje inkluzivnih študij.
vprašanje, vprašanje vključevalnih študij. In glede na to ni bilo vprašanje, program je tako jasen, vprašanje je samo bilo, kje da bo ta univerza. Na Dunaju ne more biti, ker asocijirano na zgodovinsko hegemonijo. Budimpešta iz istih razlogov, Beograd iz istih razlogov, na koncu je rečeno bilo, da je v najmanjši državi, to je bila Slovenija, in tu v, ne v glavnem mestu, da ne bo vzbujala mednarodne negativne, negativnih percepcij. In zato smo ustanovili v Mariboru. Res pa je, da moram povedati, da se je pričakovala pa malo večje razumevanje ze strani države pri reševanju problemov, ki so tako nacionalni kot transnacionalni. Zato žal je, zahodno odtrojam, vsi študijski programi, zdravstveni, socialni, imajo koncesijo, vzhodno pa nobene, razen takole, kar občine financirajo, v našem primeru pa še tudi. Ampak kakorkoli je dr. Barbara Pervič Toplak je rekla, zmoremo, veliko, moram povedati, naši ljudje veliko delajo. In to z entuzijazmom, z dobro voljo in kar me veseli tudi, jaz sem desetletja delal po univerzah v svetu, pa tudi študiral, ampak takih študentov nikoli nisem videl ni med svojimi vrstniki, nekasneje, da bi za tako srčnostjo